som sa pokryla. Kun si imam s predem. Hajte gremo pred našo avanturo še v Triglav Lab in preizkusimo, katera sta najbolje v City. To slučajno izjiv. Veš da, in tista, ki zmaga, bo lahko izbirala glasbo med celotnim kupovanjem. Sprejemam tvoj izjiv. Gremo. Jaz pa ne bi šla. Jaz nimam izpita za avto. Se ne rabiš izpita za avto. Lahko greš z nama noter, pa ne jo gledaš, kako pozna, potem se pa samo odločaš. To je scary, jaz še nikoli nisem bila za volanom. Že mi rabiš. Super bo, no res pride. Mogoče imaš začetniško srečo. Gremo. No pridi, ne skrbi. Uživalo bo super. To je ta simulator, evo. Le kako je ljušten. Zdravo. Živjo. Pozdravljene. Živjo. Tukaj imamo eno, kaj je malo strah. Simulatorja. Ja. Strah. Ja. No, strah je oblika nesigurnosti. Simulator je idealna priložnost za tebe. Pa tudi, če nimam izpita za avto, je okej? Okay? Ravno zato je to zelo super ideja, dobro, da ste jo pripeljali, ker boš tu spoznala situacije v varnem okolju. In dobrodošla, najboljša učenka, pridi. Sprav, dejansko voziš v resnici z očmi. Okay. In oči ti bojo dale podatke, se pravi oči, možgani pa potem na roke pa na noge. Se pravi, stop znak, seveda logično stranska cesta, malenkost zavore. Tako, super. Primer, ne, samo močna bremza. Super. Kako je bilo fajn, da se ne krivo sem poležila. No, sama vozim že nekaj let in bi rada osvežila znanje cestno-prometnih pravil. Kaj si ti kaj sanja, ki bi lahko to storila? Dejansko, ko sem se pripravljala na teoretični del svojega CPP izpita, sem našla ful užna stran, vozimse.si. Imajo ful uporabnih člankov, zabavni so, pa še priročni. Tako da res ti predlagam. Ok, lahko mi pošleš povezavo. Pa je lahko malo zamotiva? Seveda. Ok, imamo še nekaj vprašanj za naš road trip. Kaj ne naredimo, če nas med potjo preseneti nevihta? Dobro vprašanje, odpremo Marilo. pozorni moramo biti, da je preglednost avtomobila, se pravi, dovolj velika. V tem primeru seveda moramo znati vklopiti brisalce. In biti pozorni na prihajajoče stvari, se pravi, če imamo nekje, če je močen naliv, če so velike luže, moramo paziti, da ne nastane kakšen aquaplaning. Pozorni moramo biti seveda na ostale udeležence v prometu, če se vozimo po mestu, da jih ne škropimo, v tistih primerih jih verjetno ni. Pozorni moramo biti res predvsem na vozne lastnosti avtomobila, ker ko je cesta mokra, je seveda spolzka, zmanjšamo hitrost, smo bolj pripravljeni in se pravi na reakcije ostalih voznikov, se pravi povečana pozornost. Na kaj pa moramo biti najbolj pripravljeni med vožnjo na avtocesti ali pa na podeželju? Predvsem na sebe. Se pravi, da se jaz dobro počutim, to pomeni, da sem zbran, da lahko obladam vozilo in s tem, ko obladam, seveda tudi zaznavam okolico. Vožnja izven naselja je malenkost drugačna kot na avtocesti v hitrostnih razredih. Mogoče veš, koliko je hitrost izven naselja? 90. Ja, lahko je tudi manj, če je drugače pokazano znakom. Kaj bi najbolj utegnilo motiti našo vožnjo? Spet naša pozornost. Se pravi, vsi dejavniki, ki vplivajo oziroma zmanjšujejo našo pozornost, to so lahko muzika, lahko je odprto okno, prižgan cigaret, morda sendvič, morda sopotnik, slab dan v službi. Ogromno dejavnikov je, ki vplivajo na našo pozornost in zato je vedno najbolj
modro, smiselno, da poznamo sebe. Ko se usedemo v vozilo, ko gremo na pot, smo popolnoma druga oseba, kot smo bili na kavi s prijatelji. Uh-huh. Hvala. Ej, punce, jaz pa mislim, da grem zdaj delati spit za avtom. No, super. Tole me je čist prepričal, res. Pa še pripravljena smo za road trip popolnoma. Ej, to pa res.